Spoštovani, dobrodošli na Slovenski matici. Pred 2500 leti je Sofoklej v svoji drami Oidip zapisal, da je veliko strašnih stvari in vendar ni strašnejše, kakor je človek. Svojo Antigono pa je postavil normo. Kaj je pravzaprav tisto, kar dela človeka človečnega in kaj ga razčlovečuje? Antigona nam je vzor in nam je tudi opozorilo in je spomin. Spomin na to, da človek nikoli ne sme vzeti dostojanstva drugemu človeku, ki pomeni pustiti drugemu biti in seveda hkrati pomeni pustiti drugemu dostojanstvo, da nad njim lahko posuješ prgišče zemlje. Pisalo se je leto 1946, 3. september. Udba je prišla, udarla v hišo, skozi vrata ustrelila očeta 5 hčera, zavlekel se je v hišo, v kuhinjo, hčerke so se mu približale, želele teči po zdravnika. Prišla je Udba in rekla, zdravnik ni potreben, in ga 3. septembra 1946 pred ženo in vsemi 5 hčerami ustrelila v glavo. Nato so mater in starejše hčerke odpeljali v zapor. Pri truplu sta ostali 2- in 5-letna hči. Sredi noči so najbrž prišli tudi po truplo in ga odpeljali neznano kam. A ostale so v hiši sledi. 2-letna hči je plazila po truplu svojega očeta, zato so zjutraj našli sorodniki polno krvavih ročic v kuhinji in po hiši. To je le ena izmed zgodb. In dovolite, da se na tem mestu zahvalim enemu največjih slovenskih pisateljev in tako rekoč hišnemu avtorju Slovenske matice, akademiku Borisu Pahorju, ki je dovolil, da je med strahom in pogumom izbral pogum, ki si je dovolil, da je raje kot uspešno kariero izbral resnico. Tak je bil tudi glavni tajnik, urednik Slovenske matice Drago Jančar, ki je bil eden redkih, ki je Pahorju kasneje, potem ko je razkril Kockovo intervju, dovolil objavljanje. In v tem duhu Slovenska matica nadaljuje tudi odpiranje vprašanj o povojnih grobiščih in o prikritih grobiščih. Zato predajam besedo predsedniku Komisije Vlade Republike Slovenije za reševanje vprašanj prikritih grobišč. Gospe in gospodje, hvala lepa. Seveda vprašanje je, ali spomin obstaja ali ne. Jaz moram reči, da tukaj smo res lahko manjši zadrigi, namreč 11. maja v 15:21 je prišlo opravičilo ministra gospoda Šarca. Žal vas obveščamo, da zaradi že načrtovanih obveznosti ministra Šarca opravičujemo. 15. maja ob 13:40 je prišlo opravičilo predsednika vlade Roberta Goloba. Žal moramo udeležbo predsednika vlade na omenjenem dogodku opravičiti, saj se navabilo zaradi drugih obveznosti ne more odzvati. Vljudno prosimo, da njegovo opravičilo sprejmete z razumevanjem. Se pravi, poznamo tudi dejstvo včerajšnjega dne, da je zaradi pomanjkljive javne razprave in sploh vlada nekako ukinila dan spomina na žrtve komunizma. In seveda bi rekel, da je od 15. maja od 13:40 do 16. maja ob XX, ko je bilo ta odločitev v ukinitvi dneva spomina na žrtve komunizma sprejeta, je očitno potekala bogata, strokovno poglobljena in dinamična javna razprava, ki je očitno smo mi pozabili. Se pravi, in jo bo treba nekako s kakšnimi posebnimi metodami priklicati v spomin. In je seveda to vprašanje, ki sem ga jaz na lastni koži občutil že pri razpravah o ukinitvi Muzeja slovenske osamosvojitve, nekako sem vesel, ker je že en čas pleme Nemcev spremljam. Se pravi, Nemci
to so ljudje, ki so nemi, ki nekako jih ne pripraviš do besede, a ne? Ampak očitno ti Nemci mislijo pa, da smo mi pa tudi zelo neumni, a ne? Da vse pozabimo nekako, da ne rabimo dneva spomina. In še hujše je to, a ne, da je to v enih nenavadnih tradicijah te, jaz bi rekel, okupacije spomina ali pa tudi mnemocida ali pa sistema tabujev in mitomanije, ki jo nekako poskušajo spet vzpostaviti. To je zame neverjeten optimizem. Če včasih s partijo, vojsko, policijo in ne vem, čem ni šlo, naj bi pa zdaj šlo z dobro voljo, a ne. Ta optimizem je zlata vreden, jaz moram reči, no, to mene navdušuje. Drugo je pa seveda dejstvo, a ne, da jaz bi le, Ignacija, če dovoliš, jaz bi le povedal, da je ta zgodba, ki jo Ignacija povedala, je družinska zgodba in ta zgodba je tudi predstavljena v poglavju o preganjanju kmetov v razstavi Slovenija 45-60, to se pravi ta, recimo čemu se reče, stalinistična faza titoizma in je seveda zgodba, ki dopolnjuje, to je bilo se pravi postavljeno 2008, je pa odgovor na obljubo Muzeja novejše zgodovine, da bo postavil vsebine iz razstave Temna stran meseca tudi na stalno razstavo. In kljub takim živahnim poskusom, da bi tisti del razstave podrl nekako še kar stoji, a ne, tako da jaz moram reči, da nam ti ljudje dobre vole in silnega zagona in velikih javnih razprav in dopisnih odločitev le dajejo upanje, da se bo dal še kaj narediti v tej deželi, a ne. Jaz bi današnji dogodek pravzaprav posvetil doktorju Lovru Šturmu. On je rekel preprosto, da je odkrivanje resnice v totalitarnem sistemu potrebno tudi zato, da se po njegovem zlomu ne znajdemo v svetu brez smisla. Da smisla ni mogoče priti pa brez samorefleksije, brez kritičnega in retrospektivnega pogleda in analize preteklega obdobja, to je tako enostavno. Potem je Tamara Gricer že zdavnaj napisala, da kot minimalne pogoje je treba označiti za sistem svobodne in tajne volitve, ločitev oblasti, svoboda mišljenja, govora, večstrankarski sistem. Take enostavne stvari določimo. Svoboden in nesvoboden sistem. Mira Vodušek je rekla, da prevzem oblasti je temeljil na ustrahovanju, začel se je revolucionarni teror, ona je že leta 1992 povsem jasno povedala, da je bilo nacionalno osamosvajanje s tem ustavljeno. Peter Jamrek, ki ga pozdravljam med nami, je pa že v svojih mnogih tekstih napisal pač, da imamo mi pozitivno in negativno podobo slovenske poti in ta negativna temelji na umoru, ropu, nasilju proti telesu, dostojanstvu in drugim pravicam človeka, strahu, prevari in laži. To so približno tiste zgodbe, ki sodijo tudi v dan spomina na komunizem. Smo pa zdaj v času, ki je kljub vsemu, če se spet, ko smo Pahorja omenjali, ko je Igor pisal in drugi ob izjavi Kocbekovi v zalivu, je Mitja Ribičič aprila 1975 rekel, zlasti je pomembno, da ostro obračunamo s tezo, ki je prisotna tudi v Pahorjevi knjigi o Kocbeku, da je vsaka vojna, vsaka revolucija prekleta, ki z nasilnimi sredstvi ne more zgraditi humane družbe. To jasno moralno izničijo partizanski boj. Skratka, tukaj se vračamo v 70. leta in če ste, mislim, da je Jože lepo opazil, ko nas prehodil proti tamle mimo spomenika revolucije, da so ga že začeli čistati. Se pravi, se 30 let zanemarjena ruševina bo očitno spet spolirana za en čas. In da pa tale zgodba s tem, to je slovenska zgodba, kljub vsemu, ki je univerzalna, ki je svetovna in tudi po naših spletnih sporočilih je išla zgodba tega, ki je objavljena na BBC včeraj, zgodba francoskega rezistenta, predstavnika upora, ki je pri 98 letih povedal, da pač bi želel, da se grob okrog 40 Nemcev, ki so jih on in njegova enota, ki so jih pobili, da bi ga označili in da bi bil na tem kraju vsaj majhen spomenik.
Povedal je tudi, da je bila med ujetniki tudi ena Francozinja, ki je sodelovala z Gustapom in ker je noben ni hotel ubico mogel žrebati, kdo jo bo. Leta 67 so tam že izkopali 11 trupel, ampak ker še ni bilo oportuno, je bolelo, so jih pustili in vse te bolečine, vso to nelagodje in vse, kar se nam ta današnji dan dogaja, nosimo s seboj. Družba, ki se je danes zbrala tukaj, ima pravzaprav namen preseči to odlično komemorativno prireditev, ki je bila včeraj na Trgu Republike, ki je vseeno bila temeljno sporočilo, da je treba se vrniti k žrtvi kot osebi, da se je treba vrniti k sočutju, k odpuščanju in da je treba imeti nekaj več sposobnosti za medsebojno sporazumevanje in dialog. Ampak mi pa želimo le malo več povedati. Želimo le povedati, da je ta nastanek črne knjige slovenskega komunizma je le veliko več. In jaz upam, da je ta naša razprava začetek te tehtne in javne razprave, ki jo vlada pričakuje kot argument, da bo lahko čez en določen čas spet razglasila dan žrtev komunističnega terorja, ne komunističnega režima. Začeli bomo pa, da kar takoj odpremo prostor sedanjosti in pa tej eni temi, ki jo pravzaprav tukaj včasih malo pogrešamo, bo začel dr. Rado Pezdir, ki se mu potem mudi oblastne funkcije izvrševati kot član ene preiskovalne komisije v parlament in bo poskušal dokazati, da je ta razprava vredna greha tudi na ravni pravzaprav ene solidne mafije. Rado izvoli. Hvala za besedo. Ja, nažalost bom mogel predčasno zapustiti tale dogodek, zakaj se upravičujem in mojim sogovornikom in sami instituciji in seveda cenjeni publiki. Žal, urniki so takšni, da jih ne morem kreirati sami, potem pride do take bolečine, da moram kakšen dogodek zapustiti. No, tisto, kar pravzaprav je moje početje v zvezi z celotno tematiko, je seveda preiskovanje Uprave državne varnosti in kasnejše službe državne varnosti v dimenziji ekonomije in kriminala. Pravzaprav ta služba je jedro same zločinskosti komunističnega sistema in seveda kaže na to, da so veljale neke dvojne tirnice, medtem ko je služba državne varnosti in uprava državne varnosti v dopoldanskem času preganjala podjetnike, je na drugi strani v večernem času delala kompleksne finančno-inženirske metode premetavanja denarja po tujini in davčnih oazah. Tisto, kar bi vam zdaj povedal, je precej zanimiva zadeva, ki jo je v bistvu te dokumente najdel Igor v Arhivu Republike Slovenije, pa jih je dal potem meni v obdelavo, ker ve, da sem jaz tisti, ki ga to takoj potegne in katerega primarni interes zanimanja je. To je v fondu 1931, tehnična enota 1146, dosje Alojz Julca. Gre pa za eno zgodbo, ki je relativno neverjetna, skoraj filmska in je prvič zvezana ta naša dobrodelna organizacija, kot to interpretirajo zgodovinarji z Univerze na Ljubljani, imenovana Uprava državne varnosti, z še enim drugim velikim dobrodelnežem iz Italije, znanim pod nazivom Lucky Charles Luciano. In sicer zgodba se začne leta 1946 na Havanski konferenci, kjer že izgnani Charles Lucky Luciano zbere vse najpomembnejše mafioze iz Združenih držav Amerike, to so Bonanno, Profaci, vse te velike družine, kjer določijo, kako bo iz Italije prihajal heroin. Žal, malo sem se zmotil, nisem malo sem rabo za pomisliti za tega, ker za razliko od ljudi, ki so odsotni od realnosti, posvetijo po slovenskih institucijah. Jaz nisem
tisti, ki bi droge užival, tako da se včasih zmotam v nazivih teh drog. Skratka, tako bo heroin iz Italije prehajal v ZDA. In potem se zgodba nadaljuje, ko v San Franciscu odkrijejo izjemno čist farmacevtski heroin in začnejo preiskovati, odkot je prišlo. Hitro ugotovijo, da prihaja iz italijanskih pristanišč, primarno iz Genove, zato ameriški FBI ide v Rim. V Rimu ugotovijo, da je eden glavnih virov tega heroina pravzaprav Trst. Ko pridejo do Trsta, pride do nenadnega preobrata, ugotovijo, da ta heroin, ki nastaja v Italiji, v ilegalnih farmacevtskih podjetjih in se potem preko Genove premeče v San Francisco, pravzaprav prihaja iz Jugoslavije. Uprava državne varnosti takrat tihotapi makedonsko opijevo pasto kot surovino, zato da se izdeluje 100% farmacevtski hašiš. In od tega profitirajo vsi ameriški najbolj zveneči kriminalci. Seveda zanimivo je pri temu, da v tej plemeniti zgodbi nastopajo naši narodni heroji, kot so Edo Brajnik, Vitko Hlaj. To je izjemno pomembno za slovensko zgodovinopisje, ker to kaže na izjemno sposobnost ne samo kosovskih umorov, ampak so bili lahko diverzificirani še v to smer, da so izvajali kriminal z Lakijom Charlesom Lucianom, največjim mafiozom tistega časa. Ta zgodba se še nadaljuje, noter je pokrita celotna tehnologija poslovanja, navezana je pa na tisto znamenito konferenco Zveznega šverca leta 1951 v Beogradu, ki jo je vodil tak je bil zadolžen za zvezni šverc v Jugoslaviji, Vitko Hlaj. Na tej konferenciji je eden izmed dogovorov, da se sama proizvodnja opija kot osnove za heroin enostavno prepusti makedonski službi državne varnosti, očitno pa sam transport v Italijo v roke notoričnih kriminalcev, pa seveda slovenski službi državne varnosti, tako da je ta manjko v zgodbi tudi zapolnjen, kar je zelo zabavno. Na eni strani imate začetek posla, ki ga označuje Havanska konferenca, polna italijanskih, italo-ameriških kriminalcev, na drugi strani imate pa njihove dobavitelje, zvezni šverc službe državne varnosti. Zdaj v zvezi s tem, pa v zvezi z duhom časa in zdaj prihajam proti koncu te moje kratke predstavitve, kaj je na novo odkritega, bi seveda predlagal, da Salvatore Lucanji oziroma Charlesu Lakiju Lucianu postavimo spomenik, ker vsi razumemo, da je bil ta posel zelo pomemben. Charles Luciano je omogočil slovenski udbi, da je pridobila denar, s katerim smo se potem čez 50 let lahko osamosvojili. Še več, jaz predlagam tudi sledeče, da ta spomenik postavimo zraven spomenika še enega velikega osamosvojitelja, Janeza Stanovnika, tako da bo iz državnega zbora vedno lahko pogled bil na tistega, ki je bil tako dober, se pravi italijanski kriminalec prvega ranga, da je Sloveniji omogočil denar v teh čudovitih poslih, kjer se je izdeloval seveda farmacevtski heroin. Ne bi bilo pa odveč, če postavimo spomenik še komu, ampak se verjetno se danes ne srečamo zadnjič, jaz imam še nekaj teh predlogov, naprimer Aleja kriminalcev se mi zdi, Elmežev se mi zdi izjemno dobra zadeva. Jaz verjamem, da je žanrska raznolikost in predvsem pa občutek za vso globino zgodovine je nujno potreben, ker zdaj bomo prišli na dva gospoda, ki zaznamujeta pa prav to spraševanje o tistih najglobjih vprašanjih tega komunističnega terorja. Eno je seveda sprožitev državljanske vojne in drugo
to, kar zdaj Jože v svojo knjigo dokazuje, da je lahko, prvič je lahko bestseller, drugič je lahko v tem prvo srečanju z občinstvom je lahko tudi, jaz bi rekel, mletje enih občutij, ko se na novo sprašujemo, kaj se je zgodilo, ampak dejstvo je, ki ga skozi pozabljamo, Slovenija ima 2% mrtvih v državljanski vojni, 30.000 ljudi, 25.000 jih pobijajo komunistična stran, približno 5.000 protikomunistična, 2% je natančno toliko, kot imajo mrtvih v španski državljanski vojni in v ameriški državljanski vojni. Tega nikdar ne podcenjujemo, zato je Jožetovo temeljno arheološko delo je predvsem v čem je razlika, ker govori o ljudeh. Ne govori o ideoloških kategorijah, Mitja, ki bo pa nadaljeval, njemu pa le damo lahko, jaz mislim, da bo 30 in več let neizmerne zvestobe pri topografiji, neizmerne zvestobe pri ugotavljanju dejstev in vzpostavil je osnovno miselno mrežo, na kateri je lahko naša komisija delala z dodatki, s pomočjo in kriminalistične preiskave in ljudi na terenu in pa predvsem so vsa ta naša spotikanja z oblastjo so bila vedno grajena na razmeroma jasnem cilju, kaj hočemo doseči. Če je Jože še, jaz bi rekel, še freshman, bo še v polni moški sili, midva z Mitjo počas že malo pakirava, ampak jaz verjamem, da preden nas spomin zapusti, lahko še kaj rečemo. Jože in Mitja. Ja, spoštovani gostje, hvala za ta lep uvod, kolega Dežman. Hvala tudi Radu Pezdirju, ki si je seveda lahko privoščil na določen pravodečen način opisati tisto sklepno obdobje, ki ga bom jaz tukaj pojavno pojasnil na začetku, ker končno so časi res tako absurdni, da ni drugega načina. No? Ampak recimo, da so pri meni zadeve tako drugačne, tako tragične, da se seveda ne bom poslužil te metode. Torej, dragi gostje, kolegi, dragi rojaki, predstavil bom vzroke za začetek radikalnega razkola med Slovenci, ki izbruhne med drugo svetovno vojno. Tega razkola, ki ga je namerno in brutalno sprožila komunistična partija Slovenije, tudi sovjetske bolševistične revolucije. Danes se spominjamo žrtev tega totalitarizma, teh žrtev, ki so v civilizirani družbi, kot si jo zaslužimo Slovenci, deležni enakega pietetnega spomina, kot to velja za vse žrtve nacionalnega socializma in fašizma in pač vse žrtve nasploh. Vsaj mrtvih ne bi smeli deliti. Ugotovitve, ki jih bom navajal, temeljijo na monografiji Slovenski razkol, res, kot je Jože omenil, množične obiski predstavitev, pojemajoči 7. ponatis knjige, končno pa tudi, odzivi na zadnji utrip, odzivi na prispevek v Osvobodilni fronti, vse to kaže, kako željna je pravzaprav publika, slovenska publika, ene svežega pogleda, ene resnice in civiliziranega odnosa končno do vseh žrtev. Upor proti okupatorju bo vedno časten, kolikor so posamezna dejanja vredna časti. Ubijanje neoboroženih pripadnikov lastnega naroda za potrebe prevzema oblasti pa nikoli ne morejo biti domena časti, ampak to je vedno le zločin. Obeležitev spomina na žrtve komunističnega nasilja je civilizacijska pridobitev, ki širi prostor razumevanja in sprejemanja tistih, ki so trpeli ter njihovih potomcev. Zato lahko spominate žrtve ukinja le politična garnitura, ki vidi v komunističnem totalitarizmu zločini vrednoto, ki je treba braniti, ter njihove žrtve oropati spomina, kar je skrajno razdiralno in zaskrbljujoče za skupno slovensko prihodnost. Garnitura, ki ukinja tak spominski dan, s tem početje, po mojem mnenju, tudi formalno postaja dedič zločina in zanikovalec zločina, žrtev. Žrtev komunističnega totalitarizma, ki se jih spominjamo danes, gre za spomin izvorno na 17. maj 1942, ko je bil izveden takrat največji množični pomor civilnega prebivalstva na Slovenskem v drugo svetovno vojno. Zakrivil ga ni okupator, ampak domača komunistična gverila. Gre za pomor celotnih romskih družin v Iški. V celoti je žrtev komunističnega totalitarizma na slovenskem ozemlju vsaj 26.000, če dodamo pomorjene pripadnike drugih narodov na našem ozemlju, pa še nekaj 10.000 več.
Ko govorimo o tem, gre za problem našega osnovnega vedenja, saj nekatere ključne razlage slovenske medvojne zgodovine slonijo na mitih. Komunistična partija naj bi prva organizirala upor proti okupatorju. Dejansko so se vojaške aktivnosti začele po nemškem napadu na Sovjetsko zvezo, prej od avgusta 1939, tudi med napadom na Jugoslavijo 6. aprila 1941, pa so komunisti podrejeni paktu Hitler-Stalin. Komunistična partija je pač izkoristila vojno za uničenje političnih nasprotij. Se bom nekoliko pomodil samo po teh glavnih punktih, ker nimamo dovolj časa. Stvar je tako absurdna, da so v času veljave pakta Hitler-Stalin počistili iz partije tiste, ki so nasprotovali Hitlerju. Tak najbolj znan primer je Angela Vode, ki jo je Boris Kidrič, ki ima najvišji spomenik v Ljubljani, zabrisal iz partije zaradi nasprotovanja Hitlerju z besedami: Nemčija zahteva popolno lojalnost tudi od Kominterne in partije posameznih dežel ne morejo metati polena pod noge Kominterne. Konec citata. Tudi tiski komunistične partije v tisti dobi, se pravi, ko je veljal pakt Hitler-Stalin, v nekem smislu tudi kolaboracija z nacizmom, in so seveda bili po naših arhivih radikalno čiščeni, da pač ne bi prišlo na dan, kaj so v tisti dobi pisali, ampak so v stražarskem arhivu, ki je delno objavljen tudi v moji knjigi, objavljeni in razkriti, pokažejo pošastno sliko takratnega zadržanja komunističnih voditeljev, tistih seveda, ki so bili šolani v Sovjetski zvezi. En tak citat je iz resolucije Komunistične partije Slovenije iz julija 1940, ki pravi: to je bila doba, ko je že recimo padla Francija, ko je Francija že poražena. Pravijo, zapadni imperializem je bil pričel spopad z namenom drugo svetovno vojno, da požene v svetu vojno vihro, da razkosa Nemčijo, da poruši trdnjavo doslednjega protiimperializma Sovjetsko zvezo in tako naprej. Se pravi, krivdo za vojno so pripisovali Zahodu. Takratne razmere so bile take v tem obdobju pred vojno, da so poglavitno narodno zavest sta združevala predvsem dva politična tabora, eden dominantni, katoliški, visoko nacionalno zavest, to ni nobenega dvoma, in drugi liberalni, tudi zelo visoko nacionalno zavest med svojo mladino, s tem, da je bil liberalni tudi nekoliko bolj projugoslovensko usmerjen, pač katoliški pa bolj prednjačil na slovenski način. Paradoks je, da je komunistična partija glede nacionalnih idej ves čas spreminjala kurs v odvisnosti od tega, kaj je prinašalo koristi in s čim so lahko mamili prebivalstvo. Paradoks je toliko bolj tragičen, ker po napadu na Sovjetsko zvezo, ko se zgodba obrne in ko komunisti postanejo, tako bi rekli, ne po lastni zaslugi, ampak po zaslugi navednica Hitlerja, ki napade Sovjetsko zvezo, izda Stalina, se znajdejo na pravi strani zgodovine, začnejo z oboroženim uporom na zahtevo Stalina in to istega dne, ko je bila napadena Kraljevina Jugoslavija, njihova domovina, ampak ko je bila napadena neka druga ideološka domovina tisoče kilometrov stran in takrat se zgodi pač upor proti okupatorju, v katerega pa zaradi tega domoljubja, ki je bil v stari Jugoslaviji na visoki ravni, pritegnilo v veliki meri liberalno in katoliško mladino. Nažal pa seveda izkoristijo za svoje vrabne cilje. Jaz velikokrat tudi omenim to pesem Kominterni, ki je najdena v arhivu Republike Slovenije, ki v tretji kitici pravi, tudi dejansko na klic Kominterne združitelji čete v boj za svobodo, v boj za Sovjete, Rdeča fronta in veliki. Glede samega upora proti okupatorju, Osvobodilna fronta, to smo mislim, da več ali manj že raziskali, da je šlo za protiimperialistično fronto, da je bil sestanek 27. aprila neobstoječ, da se je pač dan prej da so se sestale skupine iz Društva prijateljev Sovjetske zveze, relativno milijona sestanek, na katerega ni bilo niti vodstva krščanskih socialistov, niti glavnega partica, takrat Edvarda Kardelja, ampak so temu datumu kasneje pisali atribute oboroženega upora, da bi pač prikrili to dobo svaštva z Hitlerjevo. Če smo čisto natančni, so bili prvi sestanki za oborožen upor 14. aprila na Ljubušičevi, ki je bil sestanek recimo ilegalnih skupin okrog Slovenske ljudske stranke, do dokončne ustanovitve Slovenske legije, ki je bila ilegalna protiokupatorska formacija v izvoru, pa pride potem konec maja 1940. Glejte, seveda razlika je bila v tem, da so se te formacije, kasneje tudi Sokolska legija, liberalna formacija, ki so se organizirali za upor proti okupatorju, so se odločile in sicer
na podlagi kontaktov z londonsko vlado, ki je pa seveda v sestavi protihitlerske koalicije, da z neposrednim uporom proti okupatorju počakajo na ugoden čas, ko se bodo fronte približale slovenskemu ozemlju. Zakaj? Ker so videli, kaj se je zgodilo v Srbiji, kaj se je zgodilo na Češkem, kaj se je zgodilo na Poljskem, kakšne represalije sproža okupator. In je bila prav taka razlaga, da je škoda slovenskih življenj. Dejansko vidimo, da je potem stopila v igro ena druga organizacija, ki je očitno slovenskih življenj, tudi ko bomo videli, ni bilo tako škoda. In dejansko so bili komunisti edina formacija takrat, edina politična grupa, ki je v vojni videla priložnost. To poznamo tudi s tem, kar je Edvard Kardelj povedal pri Zagrebu, oktobra 40, da bodo vstopili v vojno le, če bo v interesu Sovjetske zveze. Medtem ko pa imamo nešteta poročila, ker se je napad na Jugoslavijo začel 6. aprila, na Cvetno nedeljo, ljudje so bili pri maši. Pogosto so ravno župniki bili tisti, ki so obvestili ljudi, kaj se je zgodilo, no, in ljudje so jokali po cerkvah. No. Tudi tako, da je tisti prvi nastop po 22. juniju 1940, ko se začne oborožen upor proti okupatorju. Zanimivo, nima teh narodnih sporočil, to pride kasneje, ko se vidi, da Slovenci na ta ideološka sporočila, marksistična, bolševistična, ne prijemljajo. Je pa prav v tem stražarskem arhivu so najdeni tudi letaki, oziroma trusilni lističi, ki so jih trusili mladi skojevci po Ljubljani, ki izkazujejo res to zvestobo Stalinu in zvestobo Sovjetski zvezi in neskončno mirno pač v Stalina in Sovjetsko zvezo. In tukaj bi vendarle povedal, da vse ideologije, kako bi rekel celo religije, vsi posamezniki, nihče ni imun na laž, vendar tako dominantno, kot je laž uporabljala komunistična ideologija, je pa vendarle treba posebej izpostaviti. Ilustriral bom primer Ivana Mačka Matije, ki je leta 80 v oddaji za takrat televizijo Ljubljana prostodušno povedal, da so komuniste zavajali s tem, kar so videli v Sovjetski zvezi. Da so njemu lagali tisti, ki so bili tam pred njim, in ko je on prišel iz Sovjetske zveze, je tudi on lagal naprej svojim kolegom komunistom. On sam pravi dobesedno tako. Kasneje so mi očitali, zakaj nisem ti, ko sem prišel z Rusije, tega pripovedoval. Jaz pa sem odgovoril, če bi jaz tebi takrat to pripovedoval, kar sem videl in kakšno je dejansko stanje, ti danes ne bi bil več v partiji, ti bi bil na drugi strani in bil bi naš sovražnik. Kaj to pomeni? Da je ta vodilna, neznosna ideja, ki so jo po vojni propagirali, ta ideal, sovjetski ideal organizacije države, temeljila na laži. To je bistven podatek. In da tisti, ki so ta ideal napadali, oziroma ki so se montirali, so imeli prav v moralnem smislu in tudi v zgodovinskem smislu. Glejte, upor proti okupatorju je kot rečeno častno dejanje. Nobenega dvoma, visoko častno dejanje. Ampak kaj pa so bile prve žrtve, ali pa ko je bil večji del žrtv, sedaj so ti podatki realizirani, mislim, da v tej knjigi Slovenski razhod prvič za celotno obdobje, in kažejo, da so sicer napadali tudi okupatorja, ampak v večji meri so žrtve povzročali domačemu, civilnemu, neoboroženemu prebivalstvu. In tak prvih je bil Fanov Šemer pri cerkvi tukaj Stara Šiška. Zakaj? Ker je organiziral oborožen upor na nekomunistični strani. Je bil tako zanesen in nepreviden, da je k skupnemu nastopu povabil tudi komuniste. Komunisti so ubili vse, ki so predstavljali konkurenco pri uporu proti okupatorju, ker jih upor proti okupatorju očitno ni zanimal primarni funkciji, ampak samo, če so oni znotraj tega tisti, ki prevladajo. Potem so tukaj še drugi umori, ki so se zgodili potem tudi po vaseh. Pridemo čez številko 940, ko se začne recimo ta slovenski, po večini katoliški človek upirati temu revolucionarnemu nasilju. Namreč katoliška elita, tako cerkev, sploh, tudi predvojna Slovenska ljudska stranka, tudi liberalci, so praktično povsem odpovedali. Oni niso mogli verjeti in tudi niso znali znati načina, kako to, da je neka domača komunistična, domača organizacija napadla lastni narod. In podatki o žrtvah, ki bom pozneje tudi predstavil, kažejo natančno to. Seveda, časovno, tudi upor proti okupatorju, ampak tudi ta zgodba. Upor tudi na način, da je sprožil teror italijanskega okupatorja. To je velika zgodba. Od aprila 1942 se zaradi partizanskih napadov pred vasmi začnejo sistematično streljati talci, od ljudi se odganja na rab
V Briti so bili praktično vsi voditelji slovenske regije, te ilegalne organizacije in tudi dr. Lambert Ehrlich, ki je predstavljal tudi eno elito, ki je izzivala okupatorja. Do tega vrhunca, ki ga bom zdaj zelo, ker me Jože priganja, ima prav, na kratko omenil, pa pride 17. maja 1942, ko pač to so kolegi zelo dobro raziskali, dr. Ferenc, dr. Jože Dežman, ko dejansko popijejo celotno romsko populacijo, ki pride takrat v roke. Mi imamo tudi pričevanje, ki smo ga posneli v Argentini, gospoda, ki je govoril, preden ste vi to odkopali. In tudi on je opisal grozovit način, kako se je to zgodilo, in ko so bili skopi izvršeni, je bilo jasno, da otrok sploh niso niti streljali. In imamo tudi seveda partizanske dokumente, vsaj 3, ki posredno ali pa neposredno o tem pričajo. In imamo vsaj 3 po poveljniški liniji udeležene partizanske voditelje, komandante, ki so po merilih združenja borcev za vrednotenje NOB še vedno narodni heroji. Zato velik problem, potem tiste, ki to omenjamo, nas pa ne marajo. Teror je veljal v obe smeri, seveda do civilnega prebivalstva, pa tudi strahovit teror znotraj posameznih partizanskih enot, ne povsod, bom samo Jože Ponov še ne minute. Bom na kratko povedal, recimo 8. julija 1942 smo v Šercerjevem bataljonu obsodili na smrt 3 partizanke iz Ljubljane, 2 Fanja Anžur in Vida Mažgon sta imeli 16 let. Obstaja taki lističi v arhivu Republike Slovenije. In sicer zaradi zavržanja, ki si predstavljate, kar se je zgodilo. Medtem, ko je bil tudi, recimo, partizan Sulc je bil ustreljen, ker se je napil, ker je grozil na takarici. Drugi partizan Robik iz te tečete, ki je kradel marmelade. Zato so bili ubiti. Medtem, ko za tisti, največji pomor takrat, recimo pomor Romov, kasneje je bil še večji nad Maverlenom, pa ni bil nikoli obsojen nihče. Obratno, ljudje, ki so bili v vrhu, ki so te stvari organizirali, ki so bili zanje odgovorni, so v hierarhiji povojne oblasti zelo napredovali. In zdaj, te stvari, to niso ekscesi, do katerih bi prihajalo kar tako, ampak so bili neteni iz strani komunističnega vrha. Bom omenil samo en citat osebe, ki ima pa mislim, da največji spomenik v Ljubljani po površini, to je Edvard Kardelj. On je 14. junija 1942, to je v času, preden je prišlo do kakšne vaške straže, do oboroženega upora proti partizanskemu nasilju, pravi takole v pismu Zdenki Kiprič. Po mojem se sedaj začenja tista vrsta vojne, ki je že napol državljanska in v kateri ujetniki ne obstajajo niti kot pojem, niti kot dejstvo, to je, ko se kolje vse, kar pride pod nož. Ni bolj radikalnega, krvoločnega, krvavega zapisa, stališča, povelja ne poznamo na nobeni strani vojne na slovenskem ozemlju. Zdaj, čisto še za konec, dejansko v knjigi so prvič sistematično analizirane žrtve na podlagi storilcev in na podlagi časovnice. To je graf, ki ga imamo tukaj pred sabo, ga bomo tudi še kdaj pogledali, ki kaže, da se vojna je seveda zlo. Izvorno zlo je tako ali tako okupacija, to je jasno. Ampak tudi način upora proti okupaciji in potem v prepletu z revolucijo povzroči to žalostno tragedijo, da smo Slovenci izgubili neverjetno velik odstotek prebivalstva. Ena Francija, ki je bila tudi poražena, potem je šla cela zahodna fronta, ko je skorceno v Normandiji preko nje. Francozi kolaboranti se celo borijo med zadnjimi branilci Berlina in tako naprej. Izgubi Francija 0,85% prebivalstva. Tudi Italija kot odstotek, pa tam traja vojna 6 let, 5 let. Italija okupator, kot veste, v Grčiji, Jugoslaviji, Severni Afriki in naprej. Slovenci pa izgubimo kar 6,7% prebivalstva. V tej osrednji Sloveniji, kjer je bila Kranjska pokrajina, kjer je bila okupacija najbolj blaga na začetku, pa celo 9,6–9,7% prebivalstva. In ta vojna se ni začela, kar se tiče civilnih žrtev, kar nas najbolj tukaj zadeva, 6. aprila 1941, tu imam natančne podatke, prve mesece se ne dogaja nič, pač pa se začnejo pripičiti civilne žrtve v trenutku, ko komunisti presodijo zaradi zastoja na vzhodni fronti, da lahko prevladajo in da je njihov čas. In takrat začnejo dejansko z revolucionarnim nasiljem in ubijanjem predvsem civilnega prebivalstva, v manjši meri tudi okupatorja. Ta stvar potem izbruhne do poletja 1942, ko se ta zgodba pravzaprav odvije do konca. In tukaj bi na tej točki končal, da bom dolg, lahko pa potem še kaj pojasnimo.
z moje strani, torej Mitja Ferenc. Naša uvodničarka je danes začela z besedami pomembo Antigone, ki je imela dva brata, Polinejka in Eteokla. Eteokla je Kreon posil pokopati, Polinejka pa ne. Antigona je kljub temu prepovedi Kreona storila tudi za svojega brata Polinejka. Se s tem nakopala bes Kreona, ki je obsodil na smrt, pa je vseeno bila moralna zmagovalka, medtem ko je Kreon kljub temu, da je ohranil svojo moč, doživel popoln moralni zlom. In tudi Slovenci se še vedno, tako kot pred tisočletji rod Labdakikov, še vedno spopadamo z ukazi naših povojnih Kreonov in za odrekanjem te neomejene civilizacijske pravice, ki je bila utrjena 45 let do demokratične spremembe. Ampak ker je od takrat preteklo že 33 let, se vprašamo, ali je samostojna demokratična Slovenija res naredila tisto, kar se je od te demokratične države pričakovalo, torej da bo pokopala vse svoje mrtve. Ker sem bil od leta 90 nekako vpet v te, ali pa poskus zagotavljanja te neutvoljene človekove pravice in bil del komisije, ki je vlada dala nalogo, da razrešuje problematiko teh prikritih grobišč, mi dovolite zelo na kratko v obrisih podati pomembnejše odločitve, postopke, dogodke, ki so pomembno vplivali na odnos države do teh pietetnih dejanj povezanih z prikritimi grobišči in upozoriti tudi na pozitivne, predvsem pa na negativne plati države, predvsem na težave, ki jih je, ali pa ki so jih vsi štirje predsedniki komisije in pa njeni člani imeli in pri odnosu institucij države do te razreševanja te neomejene civilizacijske naloge. Generalno bi sicer lahko rekel, da je bilo storjeno veliko, ampak smo v veliki meri zamudili tudi čas, ko bi lahko zadostili pričakovanjem svojcev, zmanjšali njihovo bolečino, ki so od države pričakovali, da jim bo našla, da bo raziskala mesta, kjer so pomorjeni njihovi dedje, očetje, strici, brati. Namreč po spravni slovesnosti 8. julija 1990 smo pričakovali, da bo država storila, ali pa da bo veliko hitreje stopila na pot uresničevanja te pravice. Pričakovalo se je, ali pa kazalo se je tudi, da bo dosežen konsenz o odkrivanju grobišč, o njihovem zaznamovanju, o pokopu žrtev, o izdaji mrliških listov in drugih vprašanj pietetne in civilizacijske narave. To je bilo samo na načelni ravni. Pravzaprav so pa je bilo čutiti figo v žepu pri izvedbi te naloge, pri izvršni oblasti in pri izvajanju teh nalog, pa tudi nevidezno nemoč in odrivanje teh vprašanj na stranski tir. Zato ni čudno, da so prve označitve teh grobišč naredili društva in pa posamezniki. Država je prvo označitev v njenem imenu naredila šele leta 2003. V prvem desetletju je bilo nekako narečeno, naj samo na dveh simbolnih mestih se označijo in s tem simbolno pokopljajo mrtvi. Spominski park Teharje in pa jama pod Krenom, torej spominsko obeležje. In tudi tukaj smo se kot država pokazali zelo neorganizirano. Spominski park Teharje, ki je še nedokončan, pa že terja sanacijo. Ob tem, da je zgrajen na okoljsko degradiranem območju dveh odlagališč, Cinkarne Celje in komunalnega odlagališča Teharje. Da so tam organizirali celo vadbišče za golf, da je bila ta motocross steza. In na drugi strani je trajalo 10 let od natečaja izbranega za spominski park oziroma za spominsko kapelo v Kočevskem Rogu in se je kljub velikim težavam, odlaganjem in tako naprej, šele 14 let po spravni slovesnosti in 10 let po izgradnji, po natečaju oba dva objekta nekako zgradila. Ampak grobišč še nismo mogli, še nismo začeli uresničevati. Velik pomen je bil, da rečem, nek zakon o rastlinjenih kulturnih spomenikov, kjer je državni zbor dal nalogo, da naj se pa vsa grobišča razglasijo za kulturne spomenike državnega pomena. Ampak kako, če nismo imeli evidenc, če ni bilo nobene zakonodaje, na podlagi katere bi lahko delali. Poglejte, zakon o vojnih grobiščih je bil sprejet 2003,
6 let po tistemu, ko je bil vložen v zakonodajni postopek. 6 let je bil v zakonodajnem postopku. In vsa ministrstva so rekla, da ni mogoče delati, če ni zakonodaje, kar je seveda po neki strani bilo res. Veliki preobrat se je zgodil leta 2001. Z odločitvijo ene občine, Slovenska Bistrica, bo sama raziskala, ali je v tistem dveh zakloniščih tovarne in pol so žrtve ali ne. Odkritje in izkop 431 žrtev in film, ki ga je naredil Jože Možina, je razburkal slovensko javnost. In takrat je vlada prvič dala neko izjavo, da bo storila vse, kar je v njeni moči, da se grobišča najdejo, kjer je potrebno tudi prekopljajo. Takrat je pomenilo tudi, da se je kriminalistična akcija sprava, iskanje odgovornih za povojne zločine, nadaljevala, pravzaprav šele resno organizirala. Takrat je tudi kriminalistična policija dala na voljo komisiji podatke, da smo lahko v sodelovanju začeli aktivneje raziskovati. In takrat se je šele lahko začelo z odkrivanjem, evidentiranjem prikritih grobišč, tako da jih je bilo teh lokacij do leta 2009 okrog 600, danes pa 750. Govorim evidentirane lokacije prikritih grobišč. Na koncu bom povedal natančne številke, ki so v letu 2023. In torej, do zakonov o prikritih grobiščih, o vojnih grobiščih se ni niti raziskovalo grobišč. Veliki preobrat je bilo vlada 2005-2009. Prva vlada Janeza Janše, ki je komisiji dala možnost, da je začela raziskovati grobišča. Ministrstvo za delo je tako prvič odobrilo nek sondažni izkop leta 2006. Tisto leto 2006 je bilo tudi prvi iznos miniranega kraškega brezna iz Konfina 1, kjer smo lahko ugotovili identifikacijo 88 oseb, na katere tudi hrvaške so bile potem po identifikaciji prenesene in pokopane v družinske grobove. Začelo se je z prvimi sondažami. Ugotovili smo takrat, 2006, da je protitankovski jarek v Teznu pri Mariboru dolg 930 metrov. In kot zgodovinarji smo lahko prvič dali neko oceno, zaradi tega, ker so ob gradnji avtoceste iz 70 metrov trase izkopali 1179 trupel. In če je jarek dolg 930, kjer smo ugotovili posmrtne ostanke, je to največje grobišče, verjetno največje grobišče, večje tudi od Katinskega gozda, kjer je na večjih lokacijah okrog 16-17 tisoč poljskih oficirjev. Tukaj pa ne omenjajoč samo bombne kraterje v bližini, kjer so prav tako potrjene kot grobišča. Ta sondaža bila nujna zaradi tega, ker so nas nekateri prepričevali, saj ste že leta 1999 v gradnji avtoceste izkopali vse. Tudi general-major Krajnc je v polemiki z menoj govoril, da so Rusi tukaj pomorili kozake, češ tujci so pobijali tujce, tukaj ni Jugoslovano. Pa smo za dokumenti iz vojnega arhiva Srbije ugotovili ravno nasprotno. Pri vseh dnevnikih, operativnih dnevnikih 3 bataljonov 6. vzhodno-bosanske brigade so vsi trije od 22. do 25. maja imeli enake. Likvidiramo ustaše in četnike. In na nekem operativnem dnevniku celo s flumastrom potem bilo prečrtano vsi ti trije zapisi. In ne nazadnje tudi pričevalci, ki smo videli, pa tudi predmeti, ki so bili najdeni. Torej, za takšnimi raziskovalnimi dejanji se je nekaj uspelo. In ne glede, če sem jim povedati tudi po zaslugi študentov, leta 2004, ko smo se odpravili preiskovati okolico grobišča ob Macesnovi gorici, kjer se še pač takrat ni smelo niti pogledati pod zemljo. Za preprostimi dejanji, kot je presejanje zemlje, ugotovili, da je Macesnova gorica grobišče slovenskih domobrancev, ne pa jama pod Kremom. Film oziroma dokumentarni posnetek, ki ga je Jože Možina takrat naredil, je prav tako v slovensko zavest preobrnil to mišljenje in dokazal, da je treba z nekimi raziskovalnimi dejanji priti do nekih rezultatov. In nismo si mogli niti domišljati 3. marca 2009, ko smo po 8-mesečnem kopanju prišli do žrtev v Hude jame, da bi nas lahko politika, takrat, ko smo že imeli neke standarde, ko smo se priučili delovanja
iz Bosne in Hercegovine, kjer je mednarodna skupnost raziskovala, kjer smo naredili neke izkope, prekope, sondaže, kjer smo imeli že več 100 evidentiranih grobišč, da bi nas lahko po takšnem odkritju Hude jame politika zaustavila. 2010 do 2015 ministrstvo je v nasprotju z vladno komisijo samo pripravljalo programe, ne upoštevajoč mnenja in želje in programe, ki smo jih pripravili, ni dovolila več evidentiranj, raziskav, prekopov in sondaž. Dovoljeno je bilo samo pobiranje posmrtnih vitih ostankov na dnu kraških jam, kar je tudi strokovno oporečno, ampak tukaj nimam časa, da bi za to razglašal. Zato je bil potreben leta 2015 zakon, na podlagi katerega je država odobrila minimalna sredstva 480.000 evrov za vse stvari, ki se dogajajo. Evidentiranje, sondiranje, prekopi, pokopi, spominska znamenja. In od leta 2015 do COVID-a do 2019 smo tako na takšen način raziskali 32 grobišč in iznesli 1830 žrtev. Predvsem pa tisto, kar nam je zakon nalagal, zakon o pokopu, o prikritih grobiščih in pokopu žrtev, da se vsa grobišča označi. In vsa grobišča, kjer so bila potrjena ali iz katerih so bili ekshumirani posmrtni ostanki, so bila v teh 4 letih mogoča. Torej je mogoče, če je volja, če je politika dovoli, da lahko strokovne ekipe delajo tisto, kar jim je zadano. In če danes lahko na koncu povem rezultate, kakršni veljajo, torej od teh 750 lokacij, evidentiranih lokacij, smo uspeli na 224 grobiščih bodisi potrditi ali pa v celoti ekshumirati ali pa delno ekshumirati posmrtne ostanke. To pomeni, na 91 delna ekshumacija, na 31 celotna ekshumacija, ostalo pa potrjeno. Ampak vsa grobišča, ki so bila potrjena ali evidentirana, torej ali pa iz njih izvršen delež ali pa celotna ekshumacija, so v naravi označene. To je tisto, kar nam zahteva ali pa dodeljuje civilizacijski in humanitarni princip vsakega, če končam s to Antigono, torej da ima vsak človek, ne glede, a je padel kot zmagovalec ali pa kot poraženec, pravico do te neotuljive civilizacijske pravice, imeti svoj grob. Nismo na koncu, smo nekje na sredi poti, veliko več bi lahko storili, zamudili smo veliko časa v prepričevanju izvršne oblasti in energije, ki smo jo za to porabili v medijih, ki nas je velikokrat podprlo, mediji podprli, da smo lahko po koraku nazaj naredili kakšen korak tudi naprej. Hvala lepa. Verjamem, da bo, ker moram reči, da res to, kar sta in Jože in Mitja povedala, je seveda samo utrink iz morja vprašanj, ki se odpirajo, zahtevajo pa nov pristop, novo razmišljanje. Ampak zdaj pa mislim, da je prav, da damo besedo Igorju Merzi, gre pa pravzaprav za Muzej slovenske osamosvojitve. Gre za to, da poskušamo v tem času, jaz sem se zdaj zaradi teh brdskih kipov in končno tudi sem se precej resno ukvarjal s pregledom vseh teh tisočev partizanskih spomenikov in tam je ena teza, ki je Slovenije ni. Tam je rdeča zvezda, je kakšna abstraktna domovina, je velika revolucija, ampak ni pa Slovenija ne obstaja v partijskem vesolju. In jaz bi pa zdaj tudi anekdotično rekel, da Igor je seveda pravzaprav en zagrizen liberalec. Je tukaj en paradoks, da zdaj brani čast in pravico ljudi, ki so se borili za nacijo, za nacionalno osamosvojitev in da vidi slovensko državo kot eno vrhunsko vrednoto. Jaz mislim, da je to sporočilo že samo po sebi pomembno, ampak drugo pa je, da se iz njega vztrajno norčujejo, kot da navnači z njega, ne mislim, da ta opozicijski blok.
Ampak Igor dan za dnem objavlja knjige in v bistvu v teh knjigah pa neusmiljeno dokazuje ta nadaljevanje državljanske vojne, ne toliko z ubijanjem Slovencev, ampak preprosto z suspenzom republike, demokracije in vsega tega in predlagam Igor par besed na to temo. Hvala. Zelo pozdravljam, hvala za vabilo. Moram priznati, da je se v tem letu zgodilo precej pomembnih stvari, povezanih z našo novejšo zgodovino. Jaz ne pomnim niti enega leta po osamosvojitvi, da bi kakšna vlada toliko pozornosti namenila zgodovini. Morda je to pohvalno. Nikakor ne, se je vlada s svojimi čudaškimi, absurdnimi ter škodljivimi zgodovinskimi prijemi povzročila hud razkol med narodom. Ogrozila temelje, na katerih je počila demokratična Slovenska republika. Obenem pa predsednik vlade ponavlja, nehajmo se ukvarjati z zgodovino. Razumi, kdor moraš. Zgodovino se je potrebno ukvarjati. Tudi posameznik na nek način je ujetnik svoje zgodovine. In družba prav tako. Mrtvi grabi žive. Seveda pa je potrebno zgodovino študirati in jo predstavljati predvsem njene temne strani in teh ni malo, da se nekatere stvari ne bi ponavljajo. To velja za ves naš planet. Katere stvari bodejo pri nas v oči v zadnjem letu? Najprej je tu vojaška počastitev šefa UDBE in proti osamosvojitelja Janeza Zemljariča. Dalje ukinitev muzeja osamosvojitve, dalje ploskanje državnega vrha v zlorabi državnega praznika, ki si ga je privoščila provokativna Svetlana Makarovič, to je za rdečo zvezdo, ki je za ene simbol upora, za druge pa simbol več zločina paradirala po odru Cankarjevega doma. Potem je še tu čibinski izpad ministrice Vrečkove in včerajšnja vladna ukinitev dneva spominja na žrtve komunističnega nasilja. Poleg tega poslušamo predstavnike sedanje oblasti, da sta partizanska borba in osamosvojitev neposredno povezani. Moram priznati, da jaz nikakor ne znam neposredno povezati borbe proti okupatorju z osamosvojitvijo, pa naj se še tako trudi. Zmagoviti in povojni morilski vrh stalinistične slovenske partije je fanatično v svojo UDBO preganjal vsako misel na samostojno slovensko državo in to praktično skoraj do konca propadlega nedemokratičnega režima, se pravi tudi potem, ko se je povedal čisti obliki stalinizma kot sredstva vladanja. Za zavzemanje za samostojno državo je bila zagrožena celo smrtna kazen. Franca Miklavčiča so obsodili zato, ker je pisal v dnevnike, ki jih nihče ni videl o samostojni Sloveniji. Zemljaričeva UDBA je to najbolj, da se razumemo. Da bi mogoče tudi nagrajeni. In Gestapo ni mogel na nacističnih sodiščih uporabljati dnevnikov kot dokazno gradivo. Gestapo. V Sloveniji pa lahko leta 1976-1977 se to uporabljalo na socialističnem sodišču. Posebno licemerje, vrh tega vsega dogajanja, pa je sedanje zavzemanje Milana Kučana za spomenik osamosvojitvi in vlada ga je nemudoma posvojila. Lepo, tudi Kučan je predlagal, da se spomenik osamosvojitve postavi na Trg Republike ob in ne kot nadomestilo dosedanjih spominskih totalitarnih simbolov. Postaviti spomenik osamosvojitve poleg kamnitih simbolov nedemokratičnega, protiosamosvojitvenega in propadlega režima je zavrženo dejanje in spostavlja enačaj med nesvobodo in svobodo. Demokratična Slovenija pa lažno predstavlja kot kontinuiteto jugo-titoistične Slovenije. Kučanov predlog, da bi spomenik osamosvojitvi stal na trgu poleg množičnega stalinističnega klavca in nasprotnika samostojne slovenske države Igorja Kardelja, je absurden in pljunek obraz vsem tistim, ki so trpeli UDBino proti osamosvojitveno nasilje in dali življenje za slovensko državo. Na primer, osamosvojitelj Janez Toplišek, to je njegova slika z Golega otoka, ki je praktično izbrisan iz naše narodne zavesti. Le moja knjiga o njem priča o tem pogumnem mladem možu, ki je avgusta 1963 z orožjem in propagandnim materialom prečkal avstrijsko-jugoslovansko mejo z namenom, da zruši komunizem in vzpostavi demokratično slovensko državo. Utopija takrat. Ampak on se je tega postopil. Kmalu zatem je bil ujet, nič čudnega, se je skupaj z dvema udbovskima ovaduhoma prečkal mejo. Potem sojen in nato verjetno umorjen v Stari Gradiški. Ko je pobegnil iz kadilnice, je bil streljen od spredaj in od zadaj. Je bil 23 krogel. Spomenik osamosvojitve, da, na Trgu Republike, da, to da prej je potrebno počistiti.
s totalitarno prometno nesnago in na njem tudi z granitno ustavno kocko, kjer piše, da smo Slovenci neločljivo povezani z Jugoslavijo. To piše danes na Trgu Republike. Še vedno danes piše. Kučan očitno želi s sobivanjem spomenika osamosvojitve in spomenika revolucije na Trgu Republike vrednostno izenačiti obdobje totalitarizma z obdobjem osamosvajanja in s tem tudi ovekovečiti svojo vlogo v propadlem socialističnem režimu, ne bo mu uspelo. Arhivi naše dokaze hranijo. Na mestu spomenika revolucije, spomeniku osamosvojitve in na mesto grupe Edvarda Kardelja polkrog kipov idejnih osamosvojitev, mislim idej, ne tistih, ki so operativno sodelovali. Lambert Ehrlich, Cyril Žebot, Ruda Jurčec, Franz Jezar, France Dolinar, Mirko Javornik, Branimir Pistivšek, Janez Toplišek, Franc Miklavčič. Večina je imigrantov. Zakaj? Ker ti se lahko o tem razmišljali, se lahko o tem pisali. V Sloveniji to ni bilo mogoče. Jaz pišem serijo knjig o velikanih slovenske osamosvojitve in UDBI. Zdaj so šle 3. Cyril Žebot, tajno zalozovan kot Peter, potem France Bučar, tajno zalozovan kot Tikveš, potem Jože Pučnik, tajno zalozovan kot pseudomarksist, naslednja bo Franc Jeza, tajno zalozovan kot separatist. V teh knjigah dokumentiram udbovsko zalozovanje in šikaniranje velikanov slovenske osamosvojitve. Proučevanje udbovskih arhivov pa je paradoksalno dobra šola za razumevanje osamosvojitvenih hotenj, saj jih je udba vneto iskala in goreče preganjala in jih lahko sedaj jaz, čeprav večina dokumentacije uničena, posredujem v izvirni in dokumentirani obliki slovenskih in ostali javnosti. Hvala za pozornost. Dovolite še nekaj besed, nekaj argumentov, ker ta znana izjava socialnih demokratov, da oni priznajo medvojno nasilje pa vojne poboje, je strašno optimistična, ker pravzaprav se s povojnimi poboji problemi zmagovalcev šele začnejo. In jaz bi na nekaj zgodb, samo nekaj utrinkov, ki kažejo, s čim pravzaprav se bomo mogli ukvarjati. Jaz mislim, da se ukvarjamo z obzorjem, ki ga označuje Rooseveltova svoboda govora, svoboda verovanja, pravica živeti brez pomanjkanja in pravica živeti brez strahu. In gremo naprej. In jaz bi samo en utrink iz pravice do življenja. Ena od teh udbovskih fint je ta, da so bili ljudje po vojni sojeni. Obstaja dokument, ki pove, da od leta 1945 do 1950 je bilo 218 ljudi obsojenih na smrt in usmrčenih. Vemo pa, da je seznam po vojni umorjenih je zdaj več kot 15,000. Seveda, manjša težava je ta, da je ta država strašno slabo štela. Med vojno so izgubili polovico, žrtev je bilo tabuiranih, brez pravice do groba spomina, celo 10,000 svojih so izgubili, kot kažejo rezultati. Ampak recimo, ta 218 uradni seznam, jaz imam približno 280 oseb, ki so bile po vojni obsojene na smrt in usmrčene. Obstaja pa več 100 oseb, ki so bili za hec obsojeni na smrt, pa je tudi za hec malo pomiloščeni, pa so naprimer kakšno leto čakala, bodo ali ne bodo. Imamo primere ugrabitev in izgonotja oseb brez sodbe in tako naprej. Tukaj, tako da ta pravica do življenja, to je ena velika zgodba, ki se vleče potem, če zdaj malo se skoncentriram na to stalinistično desetletje, potem je svoboda gibanja. Mi imamo, skozi imamo to žrtveno držo, kljub vsemu, ljudje se upirajo na različne načine, v varskih držav pravijo upor z nogami, beg čez mejo. Tukaj kolega Podberseč je en elaborat naredil o tem, ampak uradni podatek za beg čez mejo od leta 1953 do 1959 je 80,060 ljudi, od tega je bilo 43,812 aretiranih, 20,000 jih pobegne, 13,000 jih vrnejo, ampak povedal vam pa samo en podatek še, spet Renate objave, od aprila 1949 do januarja 50, 8 mesecev, je na mejah slovenskih, se pravi z Italijo, s vojnim državniškim vzajemem z Avstrijo, ujetih 2592 ljudi, 192 je ubitih v 8 mesecih. Se pravi, v 8 mesecih
je na meji ubitih več ljudi kot v 30 letih Berlinskega zidu. Toliko, da približno vemo, o čem se pogovarjamo. Če gremo zdaj na ves ta teror prisilnega dela, ki je večinsko prisilno delo zapornikov in vojnih ujetnikov, če gremo na ostale stvari, ampak poglejte, ena od knjig Zdenka Zavadlava ima naslov Sužnje posežnično kapitalistično gospodarstvo upe za Slovenijo. Suženjsko delo je bilo del, potem strukturno uničevanje podjetništva, kmeta in tako naprej, ampak jaz bom samo, da zaključimo z eno tezo, ta apartheid, ki je bil vzpostavljen po vojni, je dejansko, recimo zdaj ena knjiga govori o Jugoslaviji kot problemu, ker se ne govori, je postkonfliktno, je postsocialistično, ni pa postkolonialno. In potem, ko začneš brati, kaj je postkolonialno, pa je neorientalizem, pa transatlantik, pa sem in tja, ampak rdečega rasizma pa nikjer ni. Ta družba je bila organizirana, vam dam en zelo enostaven primer. V vojni škodi je 13.000 vdov in 27.000 sirot. In sirote zginejo. Zakaj? Ker na ustanovnem zboru Zveze borcev leta 1948 so rekli, da skrbijo za 15.000 sirot. Ostale sirote so nesirote, ker niso imeli pravico do statusa sirota. Ne? In se noben ni s tem ukvarjal. Imamo približne podatke o 50.000 ljudeh z manjšo delovno sposobnostjo, koliko je bilo invalidov, ki so imeli pravico do bonitet, koliko jih niso imeli. To so bile natančno jasne, režimsko zastavljene črte med vrednimi in nevrednimi, med priznanimi in celo osovraženimi drugimi, eni, ki so čaščeni in drugi, ki so stigmatizirani, diskriminirani, segregirani. In o tem sem mogel začeti pogovarjati. Zakaj je pa to problem? Ko bereš partijske življenjepise iz leta 1945 izpovedi, vidiš, da ni en človek cel skozi prišel, ali so se slabo spomnijo, ali se hitro zburijo, ali so te dekompenzacije, recimo ta jugoslovanska vojna nevroza, kot je Hugo Klein prav, se pravi ta jurišniški sindrom. Se pravi, preprosto, povsem jasno je, da iz take travme, kot je bila ta druga vojna z revolucijo, okupacijo in tako naprej, ni bilo mogoče priti zdrav ven. In mi se nikdar nismo s tem resno ukvarjali. Jože Omilja, gospa soproga, se s tem ukvarja. Mi šele zdaj počasi prihajamo do tega, koliko je bilo to bogoljudstvo bolno in mi z njimi. Ena judinja, ki je šla v Izrael, je napisala in the second chair. Se pravi, tudi jaz sem tista, ki rabim pomoč, da se bomo sploh vedeli, o čem se pogovarjamo. In zato bi jaz na koncu čestital za včerajšnjo prireditev na Trgu Republike. Zakaj? Ker so ljudje govorili o ljudeh, ker so govorili o osebah, govorili so o enem, nasproti tistemu kolektivističnemu spomeniku revolucije, kjer je Tršar sam rekel, da je to množica, ki pač hodi po ideološkem diktatu. In zato je ta vrnitev osebe, ki je končan, je do Lučana je prišel Rado, je Jože prišel do vseh teh končno vaških utrinkov. Jaz, ko sem bil v Španiji v Salamanki, je arhiv, kjer je 3 milijone dosjejev Frankovih. In tam natančno se vidi, kako radikalno, slučajno je bilo, kam je kdo šel. In tale Mitijo raziskava, kljub samo je to raziskava o osebah, to je iskanje ljudi. In ne glede na to, kakšen optimizem Vrada pa res dajo, da bodo krmim šli z medvojnim nasiljem po vojni, ne, zmagovalci šele prihajajo na pranger. Prave težave se šele začinajo in tako kot je Rado omenil, jaz upam, da je tale naš sestanek uvodni, da bo upeljal eno serijo razprav o tem, da bo vlada z hvaležnostjo vstopila v javno razpravo in sprejela dan spomina na žrtve komunizma. Jaz mislim, da to jim pa moramo pomagati, da bodo se kaj spomnili. Glejte, zdaj smo v uri četrt, to se pravi, za spodobno sestanek smo upravili, ampak če želi kdo karkoli povedati, karkoli dodati, jaz verjamem, da je
Jaz tukaj spet bi gospodu Jandreku le rekel, Peter je le v svojih večjih knjigah izjemno natančno diagnosticiral ta proces osamosvajanja s to pozitivno in negativno stranjo. Tudi zdaj, ko jaz se bojim, da bo Dimitrij Rupel, upam, da bo zdaj pustil nam kaj prebrati, ne da bo vsak teden nova knjiga, ne, ampak jaz mislim, da druge oblike rezistence proti tej poskusu te okupacije ni kot, se pravi, dan upora proti okupatorju že imamo, to se pravi, upor lahko začnemo, a ne? Ampak kulturna rezistenca je pa po moje včeraj, še enkrat, če se vrnem na včerajšnji dogodek. Včeraj je bil dogodek vrhunskega kulturnega upora, če upoštevam, da so ga gospe in gospodje naredili prvič z minimalnimi sredstvi, ampak je ven prišlo to pač vrnitev k človeku. Tako da jaz. Ampak zdaj, če želi kdo karkoli povedati, prosim, ako ste se vzvočili, mogoče, če se morali slišali, da se danes ne. Kaj gor prite, pa je. Tako da, Tako vas pozdravljam vse. Bi pa izkoristila priliko, da bi gospodu Možinu čestitala za utrip. Upam, da ste lahko skozi vrata prišel do studije, ne skozi kakšen kanal. Drugo, kar pa je, to je že moja druga prošnja, na to temo bi moral biti posnet film. Osnovo bi lahko vzeli knjigo od doktorja Možine, pa tudi o Udbi bi se lahko posnelo, ker kar nas je tukaj, verjamem, da smo knjigo od Jožeta Možina prebrali, oziroma da jo še bojo. Za levake je to najbrž smrtni greh in izključitev iz stranke, če bi jo dali. Tako da bi bilo zelo učinkovito narediti en film, na kar pozival gospoda Možina, ki je veš teh stvari, da bi se ukvarjal s tem in film bi moral biti, mislim, bi moral biti poudarek, da je vse po resničnih dogodkih in moral bi biti dan v kurikulum za srednje šole kot obvezen pogled. In pa še eno vprašanje imam, oziroma naj se postavi muzej tudi komunizma in vse rabote, kar so počeli, in verjetno tudi za ta muzej ogromno materijala, če že našega muzeja ne bo moč. Ampak jaz mislim, da se bo tudi ta muzej lepo prej nazaj organiziral. Lep pozdrav in hvala za tole, res zanimivo in upam, da se bo še kdaj ponovila, čeprav tisti, ki smo napravili strani zgodovine, če uporabim izraz Šapiroja, se z vsem tem strinjamo. Fajn bi pa bilo, da bi kakšni iz leve strani poslušali. Hvala lepa. Veste, kako tudi umetniške zvrsti se bodo merile po dolgo do zgodovine, ne? Ko je bil omenjen pač Dragojančar, to je tako. Dragojančar je pač, dejstvo je, da to noč sem jo videl, je verjetno knjiga, ki je po mednarodni odmevnosti popoln uspeh ali pa vrhunskega ustvarjanja in je vrnil eni dve zamovčani usodi tja, kamor je treba. Zdaj to, kar je Mitja rekel, ali nedvomno mi pripravljamo zdaj 6. poročilo komisije, Mitja pripravlja v 2 delih tale opus teh 700 in nekaj gledališč pregled. Veste, to je vse snov, ki čaka avtorja. Do zdaj se pač slovensko Marija Stanovnikova nam odkriva, zdaj recimo tudi domobransko pesmelje, se pravi, slovenski človek se je skozi svoje umetnosti zatekal, ne? Dejstvo pa je, da jaz upam, da bo tudi in filmarji in tudi spomeniki, da bodo nastali tako, kot se šika,
ker ta hip gremo bolj v opremljanje krožišča, ne, kjer lahko vse od mamutov do bitcoinov. To kaže, nekaj se išče, ne, ampak umetnost ima tudi svoje dolgove. To ne moramo reči, mora to biti. Anton Tomažič si zelo prizadeva za film ta Križov pot, ne. Počakamo. S tem, da jaz zmerno pravim, jaz mislim, da ta Mlakarjev Kristoforos iz leta 1984 je vrhunski produkt, ki bi ga mogel vsak Slovenec videti. Saj imamo tudi skrite stvari, ki jih ne poznamo. Jože, ima čas. Ne, veste kaj, kdor hoče videti, lahko vidi, kdor hoče. In jaz verjamem, da se bo pokazala, da ta zgodovina to ni treba nič obupan biti. Mi smo zmagovalci in med zmagovalci se morajo pa tudi talenti rojevati, ampak tale način sedanjega vladanja gre spet v staro socialistično šolo, kjer se talente ubija. Tako da, ampak se pravi, kaj svobodo si je treba vzeti. Ne predolgo, se poznamo, ja. Moram povedati, hvala za to srečanje. Zelo sem ogorčen zaradi odprave in izbrisa Muzeja slovenske osamosvojitve. Bi pa povedal svoje doživetje Gospod Gajček, ne predolgo. Ne, sosedjem Podbekom, Zedvanom Podbekom. Sva šla na sprehod in sva se pogovarjala in smo rekli, škredi, samo se počutim, poglej, zdaj si v Paholjevi knjigi povedal, da je pomorjeno toliko in toliko slovenskih ljudi in smo zdaj Slovenci predstavljeni celemu svetu kot nekakšni zločinci, kot da smo zločinski narod. Kaj praviš k temu? In tudi Heinrich Böttcher je podprl in tudi jaz te podpiram, ampak kaj ti praviš o tem našem narodnem značaju dan danes? Kaj je s tem? In je vedno zapore. Poglej, Glavine, sem rekel. Tukaj je vzemimo 14 000 slovenskih fantov. Pomisli, koliko bi bilo to družin, slovenskih družin, če bi ti ne bili živi, če bi smeli živeti in ustvarjati v Sloveniji. In sem se tudi strinjal. No, to je moj prispevek, kratek prispevek k temu diskusijski. In Edvard Podbek je bil na strani tudi tega, rekel, osamosvojitve. In če bi bil še živ, bi nas tudi potrdil. Tako, jaz verjamem, da ja, gospod Komelj. Včerajšnji dogodek je bil res pretresljiv, ampak da imam ravno priložnost, ker bi rad gospoda Ložita Možina nekaj vprašal. In sicer, kot veste, je bila na Slovenski akademiji sprejeta izjava o spravi, ki je šla v pravo smer, kot so vsi priznali, ker je priznala, da je bila revolucija negativna, sam odpor proti okupatorju v principu pozitiven, to je težko doseči, ker so tam ljudje različnih pogledov. Jaz pri tem sve nisem celo, ampak sam do občanov je imel priložnost, da je izrazil svoje pripombe in pomisleke in priporočila nekateri, posebno Zorko Simčič, smo se med seboj tudi dopisovali, smo predlagali, da bi bil vanjo vključen tudi to, skratka, relacije, kaj je povzročilo, katere so posledice. Kajti ta izjava je bila izrecno sprejeta samo na etični ravni, kaj je dobro, kaj je slabo, ne pa kaj je povzročilo. In jaz sem se pri tem skliceval seveda večkrat na Možinovo knjigo, ki sem jo natančno prebral, kjer jasno razvidno, zakaj za domorov so nastale sraže, vraške in tako naprej, ampak mi je bilo rečeno potem, da ta knjiga med zgodovinarji ni bila sprejeta, torej, da ni bila veljavna. Hotel vprašati, Možino, če je živela kakšno kritiko, zavrnitev in paralitizacijo strani zgodovinarjev, odkot
to stališče. No, pa še to bi samo omenil, ja, da je na akademiji, ker sem že ne govoril, da v ljudnostnem sprejemu spoznavnem tudi sedanja ministra za kulturo, ki je, čeprav 4 let bilo popolnoma neprimerna, nič ne ve o teh stvarih, evidentno, za ministrico sem tako pripričal kot robot, kot sem šel človek, skratka, doktriniran do kraja. In ne glede različne poglede, smo jih sugerirali jasno vsi, ko je bila pri vodstvu tedanjemu, zdaj sedanjem še na obisku, ne, da če že ukinja muzej, kakorkoli, ne, spreminja, da nujno, to so vsi pripričali, da mora nujno ohraniti vsaj pojem osamosvojitev, pa smo naleteli na popolnoma gluha ušesa. Hvala lepa samo. Za to intervencijo. Prvič slišim, da to ne bi bila knjiga, ki bi bila sprejeta med zgodovinarji. Če bi kdo, včasih bil Inštitut za novejšo zgodovino, je, kar rečem, pol bataljona zgodovinarjev, veliko se ukvarja tudi s svojo preteklo zgodovino. Če bi kdo imel kaj proti kritičnega, bi bilo zaželjeno, morda kakšna pripomba, bi imel 4 leta časa, da bi to napisal, pa se ni nič zgodilo. Tako da nobena od temeljnih tez, ki je v knjigi in ki ste jih očitno tudi zagovarjali na akademiji, ni ovržena, ampak nasprotno vse drži kot pribito. In k sreči to ve tudi slovenska javnost in slovenski bralec, ki to knjigo množično bere. Tako da je res po ocenah to najbolj brano zgodovinsko delo zadnjih desetletij. Hvala Bogu temu tako. Kar se tiče ministrice za kulturo pa, jaz ne razumem tudi ona sama, recimo tudi ta vulgaren odnos, ki ga ima v zadnjem obdobju do RTV Slovenija, to politično nastopanje v imenu depolitizacije. To kaže na neko poškodovanost vrednostnega sistema, ne morem drugače videti. Tudi ta zagovor recimo tega ukinitve, obeležitve spomina na žrtve komunizma. Včeraj, ko sem bil tudi sam na Trgu Republike in ko smo bili prisotni tej preuzvišeni srčanosti, v vseh pogledih odlične, ki kaže končno na nek civilizacijski lok tisočletni, ki smo ga Slovenci dosegli, in primerjajte to z nekimi drugimi prireditvami na istem mestu pred letom pa pol in boste videli, da gre tukaj za spopad civilizacij dveh. Ena, ki ni idealna, ima svoje napake, ampak ima nositelja neke tisočletne kulture, in ene druge, ki je pa vulgarna, ki zvoča drugače misleče, ki jih žali, ki je v nekem smislu barbarska. In mislim, da se bomo morali pogovarjati prav o teh stvarih in nič drugače. Vsi lepo pozdravljeni. Ne mi zamer, če ne bom zelo kratko govoril, ker bom nekaj povedal prvič v svojem življenju. Pred vami stoji nekdo, ki je svoje življenje zastavil z resnico dobesedno. Po več tednov zasliševanja, shujšanja 40 kg, pištole na čelu prislonjene, vseeno danes stojim pred vami. Zato si bom drznil nekaj reči. Prvič, zahvala vsem tukaj sedečim, ker vsa leta koliko spremljam njihovo delo. Imam pa nekaj pripomb. Ali so v teh letih poskušali poskrbeti, da bomo imeli, če že po 30 letih nimamo, mogoče v nadaljnjih 30 letih, tudi če jaz ne bom tega doživel, 5 možin, 5 zgodovinarjev, 5 Dežmanov in tako naprej. Sem skromno, ne rečem 50. 5. Kajti veliko stvari je še za raziskati. Bom takole rekel, naprimer šolski arhivi. Koliko ljudem je bila odvzeta izobrazba, ker so z napačne družine. Kot je nekdo, ko ti pokliče mamo, ki je po foku kolegica, učiteljica v šolo razredničar, ki reče, vrš si mora iti na Eisenhorn. Ker sem bil drugi po uspehu na tekmovanjih in ker sem sklicoval na zakon in ker sem naredil škandal, sem se enako pa šel na gimnazijo. Pustimo, da sem bil tam 1 leto vzeli, ker so probali narediti, da ne bom končal gimnazijo. Zato nisem potem končal študija zgodovine, nekaj sem ga začel. Druga stvar.
recimo arhivi Zveze združenj borcev po vseh krajevnih skupnostih. Lahko postavim vprašanje. Gradi se ograja med dvema sosedoma, se obnavlja in na nedeljo dopoldne ob 9 dobiš obisk starejšega gospoda, ki pravi najprej, da mu je nerodno, ker je prišel k tebi. Zakaj pa se sledi še naprej sosed? Ja, veš, naša komisija je pogledala to, kar ti delaš do soseda. In veš, včeraj zvečer smo na našem sestanku Zveze borcev krajevnih skupnosti sklenili po točko dnevnega reda, da po ogledu naše komisije ne bomo klicali inšpekcije, ne bomo klicali policije in da si v redu. Katerega leta se je to zgodilo, gospodje? 2005. In katerega leta sem bil jaz na zasliševanjih? 86. In lahko pričam, da osamosvojitvena vojna in balkanska vojna se niso začele 91. 86. sem jaz na lastne oči videl, kako se na 14-dnevne rute trenira po 100 ostrostrelcev, ne spet s titovkami na glavi, s kraljevo kokardo, s šajkačo na glavi. 86. Pa še malo ste bil lahko. Se upravičujem. Ne, hvala lepa. Ne vem, kaj mi dala, pa to sem nekaj enkrat vrnil. Zelo dobro. Vprašanje, ki ste vprašali, so seveda izjemno pomembna, tudi če bi šli v tradicijo dr. Šturma, družbeno-politična primernost, a neprimernost, to je osnova bila rasistične diference včasih. Glede te medsosedske udbovščine, mislim, da ni bila samo udba taka, da Slovenci to, kar znamo drugmu zagreti. Ampak poglejte, kako se stvari spreminjajo. Vsi imamo tudi pred to našo prireditvijo bil primorska prireditev o advokatih in tako naprej. Ampak vsi imamo predstav, kako je primorska, partizanska in gor in dol. Pa bom še en znatov podatek povedal. Od septembra 1943 do leta 1958 se iz Primorske, se pravi iz Istre, Krasa, Notranjske in Goriške, izselilo 49.132 ljudi. Se pravi, kako teza ali Primorci bolj bežijo pred fašizmom ali bolj pred komunizmom. In imamo tudi anketne liste, kjer bi za celo območja, če bi bili po vojni referendumi, večina prebivalstva glasovala za Italijo. Ampak to so vse podobe slovenstva, ki jih bomo mogli sprejeti. Tako da verjamem, da ko se bodo zgodbe nabirale, bo... Zdaj pa, kar se pa mladine tiče, je pa tako, vse, kar se komisije tiče, to Mitja lahko pove, mi imamo le te strokovno mašinerija je razvita, se pravi, imamo že podmladek pri kriminalistih, pri arheologih in pri osnovnem obvladovanju tega, da gre lahko znanje naprej. Seveda vprašanje pa je, jaz bi tako rekel, če je ta histerija oziroma ta nesreča od te naše kulturne ministrice, to je res nekaj groznega. En stavek pove, pri drugemu je pa že jermen dol pade. Ampak trenutno moram reči, da gospod Poklukar smo zelo dobro sodelovali, izkop pri Macesnovi Gorici brez težav pravim, tudi z gospobi Vodovo, ki je zdaj prevzela vodenje tega sektorja za vojne grobove in grobišča, sodelujemo, ampak bojim se zato, da je to zato, ker je pač predsednik vlade preveč na počitnicah, pa mu še niso povedali, kaj ga čaka. Tako da počakamo še kaj. Tako, zdaj, če se strinjate, jaz vam želim prijetne dneve naprej, spomin ohranimo, tudi praznik žrtev, vse bomo tudi ohranili. Mi vam pa obljubljamo, da se čim prej še kaj srečamo, ko bomo kaj časa.